Danes se bova odpeljala na obisk gospodu Bernardu Drevo, ki je bil 50 let samostojni podjetnik. In to 25 let s tovornjakom, ki vam ga bova pobliže predstavila. Ovi, tudi avto, že glihke, da češ po zimi, po leti. Tale šalthebel služi za šaltat. Imamo enkrat počasne brzine, enkrat pa hitre. Se greje, zdaj pa bo. Sedaj je jasno, da se bomo pogovarjali tudi o menjalniku. In to o Eaton Fullerju z 8 prestavami ter brez sinhrona. Staremu mačku, kakršen je Bernard Drev, je prestavljanje enostavno kot pitje vode. Za začetek sta se s snemalcem Brankom odpeljala do njihove kmetije Lamprček v Črnovi pri Velenju, kjer v obori gojijo jelene, košute, damjake in muflone. Tako je Bernard malo ogrel olje, da bo lahko pretikal tudi novinar, ki je s takšnimi menjalniki prevozil bore malo kilometrov. Prišleka je prišla pozdraviti radovedna Košuta Zala. Tovornjak je sicer letnik 1985, a ker so ga vse skozi dobro vzdrževali, glede na starost več kot odlično pelje. Tudi zadnja leta, ko so z njim bistveno manj vozili, so ga vsako leto servisirali, kar so storili tudi med letošnjo zimo. Celo tovorni zaboj so na novo pobarvali. Evo. Ja, kaj čemu reči v tem avtu? Jaz sem kupil starega, iz Nemčije dal, pa smo ga pa furali en čas, pa smo pa naredili generalko na njem. Od teden naprej pa laufa 100 na uro, nikdar nismo imeli problemov. Menjalnik je pa tako, kot je bil. Nič spremenjen. MAN-ove tovornjake F7 so začeli proizvajati leta 1967. Kabino so izdelovali skupaj s francoskim Savierom in kakor vidite, je bolj kot ne kvader z zaobljenimi robovi in ravnimi ploskvami, kakršne so bile za tisti čas v navadi. Ta oznaka je značilna za serijo F8 in pomeni 26 ton največje dovoljene mase in 360 konjskih moči. Do leta 1979 je bila ta oznaka 360, po tem letu pa 361. Sicer ta avto vozim že drugič, ampak moram reči, da me je kar strah, kako bom pretikal. Pri tem Fullerju je osnova 4-stopenjski menjalnik, ki deluje v počasnem in hitrem območju, kar je skupaj 8 prestav. Poleg tega ima še vzvratno prestavo in prestavo za počasno manevriranje oziroma plazanje, prav tako v 2 hitrostih. Menjalnik v tem prekucniku nima polovičk, zato je na ročici samo en gumb za izbiranje hitre in počasne skupine prestav. Kadar je gumb obrnjen v levo, je v počasnem območju, v hitrem pa je, kadar je postavljen naravnost. Kakor ste videli, za prestavljanje navzgor sklopke ni potrebno dvakrat stisniti. Voznik počaka le toliko, da se motorni vrtljaji ravno prav znižajo. Američani, na primer, pa vedno prestavljajo brez sklopke. Ker lastnika ni bilo z mano v kabini, je napetost precej popustila. Ko sem se sprostil, je vožnja postala pravi užitek in stari MAN je letel kot sneta sekira, z dosti višjimi motornimi vrtljaji kot pri sodobnih tovornjakih. Za pretikanje navzdol je potrebno dodati vmesni ključ. Pri zelo počasni vožnji pa je dovolj, da počakamo, da se hitrost toliko zniža,
da ročica, ki jo z roko malo obtežimo, sama skoči v prestavo. Osnovno znanje imamo, zdaj potrebujemo le še malo vaje. Evo. Super, hvala lepa. Noči. Levo zgori. Tisti čarter v voglu zgori. Šoferi, vi ko furate, ko greš tja, že moraš kontra zavijati volan, ne na mestu pol suka. Jaz nucaš roke. Res je. Ja, ko imam tako treba, daj da vtetimo. Ja. A veste, kaj je? Ne, mi ni treba vikati, jaz tukaj staj, da lagim vsako. Komod je, ko je servo. Ja. Ravne linije, samo malo zaobljenimi robovi, drugače je pa kocka, ekvader. Ja, ki so pa najhitre.